V Velikem Podlogu so tudi uradno odprli novo podružnično šolo in vrtec. Ob dnevu brez avtomobila smo se pridružili otrokom na zaprtih krških in brežiških ulicah. Ob svetovnem dnevu in mesecu Alzheimerjeve bolezni pa smo obiskali dom starejših občanov Krško. To je nekaj tem tokratnega posavskega tednika. Začnemo ob 20. uri.